Подивилася. Чуєм? Ізволі. Лемурі – то відке живалі, мають довг чорно... довг реп з чорно-білими чертами, ки є довг від 28 до 60 сантиметрів. Тесто є приблизно до 5 кілограмів, njihove oči so usmerjene naprej in na mrežnici pa odseva plast, ki odseva svetlobo, da lahko bolje vidijo. Prednje okončnine so krajše od zadnjih okončnin. Lemurji živijo večinoma na drevesih, živijo v majhnih skupinah, najdemo pa jih lahko na Madagaskarju ali v sosednjih komorih. Lemurji jedo liste, cvetove in pa plodove, najraje pa jedo semena tamarida. Včasih pa tudi pojedo kakšnega hrošča ali pa ptičje jajce. Lemurji rodijo enega do dva mladiča, po petih mesecih pa prenehajo sesati in po dveh ali treh letih so spolno zreli. Njihova življenjska doba je 20 let. Lemurji so ogroženi in Plurimus simus je najbolj ogrožena vrsta lemurjev. Značilnosti lemurjev pa so, da znanstveniki domnevajo, da so lemurji prišli na otok pred približno 62 ali 65 milijoni let na splavih in pa danes obstaja 100 vrst lemurjev. Naprej. Celebeški nartičar. Celebeški nartičar ima majhno, puhasto in okroglo telo, ki meri 9,5 in ali 14 cm. Ima tudi zelo dolg rep in sicer od 20 do 26 cm. Nartičari imajo zelo veliko oči, saj jim omogočajo, da lahko bolje vidijo v temi. Sicer ne morejo premakniti oči, lahko pa zasuknejo glavo za 180 stopinj. Celebeški nartičari živijo na indonezijskih otokih, večinoma živijo v deževnih gozdovih, na nadmorski višini 1500 metrov. Živijo skupaj z partnerjem ali manjšo družino. Celebeški nartičari se prehranjujejo z cvetovi, celebeški nartičari se prehranjujejo z žuželkami, kot so hrošči, kratkotipalčice in nočni metulji. Včasih pa se prehranjujejo tudi z vretenčarji, kot so netopirji in kuščarji. Nartičarji živijo v zvezi z enim partnerjem, lahko pa tudi z več. Monogamne zveze sestavljajo 6 osebkov ali pa več z enim samcem. Pri nartičarjih parjenje poteka od meseca maja do ali novembru, imajo pa dva zaroda. Breja traja 6 mesecev in samice rodijo enega mladiča. Spolno so zreli, ko dosežejo 17. mesec starosti. Najvišja starost pa je 10 let. Nartičari so ogroženi zaradi tega, ker izsekavajo gozdove, predvsem pa smokovce. Celebeški nartičari imajo zelo velike oči in sicer večje od njihovih možganov in tudi imajo zelo velike prste in nimajo palca. Plenilci nartičarjev pa so drevesne kače, divje mačke, sove,
lizavti oziroma cibetovke. Sifaka. Sifaka je rod družine lemurjev. Tehtajo od 3 do 6 kg. Njihov rep je dolg kot telo, kar je približno od 40 do 55 cm. Dlaka se med vrstami razlikuje in sifake imajo okrogel obraz brez dlake in znajo zelo dobro plezati in skakati. Sifake najdemo le na otoku Madagaskar, živijo v skupinah in zemlje oznamujejo z iztrebki, lahko pa tudi si delijo ozemlje z drugimi sifakami. Ali pa prevzema druge skupine, včasih pa tudi do smrti moškega člana. Sifake večinoma jedo liste, cvetove in sadeže in so rastlinojedi. Kadar ne iščejo hrane, pa poležavajo na vejah in breji 4 do 5 mesecev, potem pa se skoti en mladič v mesecu juliju. Mati sifaka svojega mladiča doji 6 mesecev, v drugem ali tretjem letu starosti pa doseže spolno zrelost. Sifake živijo 18 let in pa vse sifake so ogrožene. Značilnosti sifake pa, da imajo za negovanje posebne potrebe in to so WC krempelj in pa na drugem nožnem prstu zobni gelnik in pa, da sifake lahko skočijo iz enega drevesa na drugo drevo v razdaljo 10 metrov, ker imajo pod pazduho mreno za daljši skok.